Seriously. Viš kaj je bilo? Ne vem, kaj je bilo krivo, ne? To sem zadal. Misliš, da... Ja, ja. To sem zadal. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the light for myself. Pozdravljeni v novem vlogu, dobro jutro, dober dan. Zakaj tako tiho govorim? Ker je hudo jutro, jel? Ni še spimo. Ni še spijo, tam zadnji. Ti si se zbudil, ne? Ja. Ti nekaj povem? Danes ne, rabiš iti v vrtec. Zelene. Zelene, a greš v vrtec? Ti bom pačkal, da. Zdaj, si ga, tu, a ja, še češ. Kam pa gremo? Sankat se gremo. Gremo? Ja. Gremo? Ja. Bomo šli se sankat? Ja, petka, sekaj. Mišička. Še prej, ko pa začnemo s tem vlogom, vam pa moram povedati, da toti video je sponzoriran strani World of Tanks. Je najbolj vrhunska igrica, ki jo lahko igra z tanki. Pa kaj vete, ta igrica je zastojn. Skupaj jo bomo igrali na naših live streamih. Upam, da se že veselite. Je pa vrhunska brezplačna igrica z epskimi bitkami tankov. Grafike so bolane, lahko igraš z 550 različnimi tankami. Kaj ti veš, koliko tankov je to? Kaj vidite, kakve realistične bitke so to? Tako zberi si ekipo, naredi svoj plan in premagaj nasprotnika. Zdaj se pa sprašujete, ki igrico dobiš? Link imaš v opisu videa, klikneš, zdolodaš, ampak to še ni vse. Če klikneš Kikijev link, če porabiš Kikijev link, dobiš vrednostni začetni paket. Ampak velja samo za tiste, kjer se prvič registrirate. Kaj pa vse vsebuje toti začetni vrhunski paket? Britanski tank Excelsior! Kar 250,000 kredita! S takim narom si lahko narežeš marske v toti igrici. Dobiš kar 3 premium zastrašujoče tanke, ki jih imaš v uporabi za kar 10 bor. Pa 7-dnevni premium račun. Ludeki, če vas pa s tem nisem prepričal, pa si zdolo na igrico, ker kmalo jo špilamo na naših livestreami. Link je v opisu, obvezno zdolodaj, pa se vidimo v igrici. Zdaj smo pa v avteki, kam pa šivamo, ha? Kam šivamo? Na snegeca. Kaj bomo delali? Sankali se bomo? Sankali. Gremo na tri kralje, Upamo, da je tam snegec. Sanki zbil. A jo, sanka mi ga bo zbil? Ne bojš, on bo za teboj čičal na enih sankah, ne? Bomo se skupaj vozili. Superca, te pa gremo na snegeca. Jeee! Na snegeci smo. Kak sonček sveti, Liamček, glej. Sonček sveti. Ne vidiš, kapo na glavo. Superce je, samo vete kaj je bilo. Kiki je pozabil šuhe, ne. Bele najkice imam zravno. Moje zimske šuhe sem pa doma pusto. Lej, samo so pa beli, tak da. Se ne navidi, ne. Kaj si bo pa Kiki zale prevošo? Enga sendviča. Ja se tako drago vzim. Piko, ne, celih 15 minut smo se pelali. Ovte zmatra. To je bilo ful naporno, povej. Moram popepcati, napolni želučke, nam bo lahko na sankicah lejko mala dva, ne? Kiki brez energije ni nič. Kepaj se, kepaj. Koliki kot boj. Headshot, bravo, Lijo. Ajde, znate, kde je to? Lijo. Kar kepaj, mamo, kepaj. Si tak hitra. Da ti navšla, leti za njo. Kar veži, veži. Iron Man. Mojo. Kje pa Lukas? Ovo je pa za pančko. Pančka še. Sve se bo zbudil zdaj. Lovi, vrži kjepo. Gremo skupaj mamicu na kjepat. Gremo je fejs na kjepat. Gremo je potisnet po najglobji sneg. Jeeeah. Adi samo desendrič pa je. Kam gre mami? Mami gre lulat. Za tiste, kjeri vete, kjeri nas že spremljate dve lete, vete, da je Sanja lula vse posod. To je Sanjin rek. Sanja lula vse posod. Ali to na avtocesti, ali to na bencinski, samo na WC, ne? A, ti mi kepe mečeš. Ja, na glavo sem te trofil, le. In gremo. Le.
Starejši bratec pazi na mlajšega brateca. Mlajšega brateca je pa tako hudo strah, da se je kar vlego. Kuj čilno si, ko ta bratec drži. Smo ga že lepo nastavili. Lukaš, zdravo! Lukaš še nikoli ni bil na sankah. Ne. To je prvič. Prvič. Pala, pa smo padli. Kaj pa zdaj? Zdaj se je pa treba pobrati, jel? Lukaš se, kuj tako stalo. Lukaš? Lukaš. Kaj se? Sta se prevergla? Lega lijama tudi. Kaj zdaj se bo ta stala? Tako je bilo fajn na sankah, da kar neče ta dolit. Červek se je kar nekaj dolit. Narek, Angelčka, vrži se. Se izdeluje, superca, zdaj pa se ostani, da vidimo, kaj si, kaj si naredil. Aha, je to Angelček. Tu se mi zdi, da je izgledala hudiček. Ja, tako lijam. Še dobro, da nam je snajkice, gor pikulino, da mi sneg not pada. Ja, malo mi not prišlo. Malo not pada mi sneg. Ja, to... Kaj ste čuli? Gremo, zdaj mi doma bolj hitro. Njern. Jej! Jej! Juhuhu! Što brate? Ha, mimo, tako blizu sipam je mimo. Jaz pa tudi. Derek za kapuco. Le še lijama. Jej! Še lijama! Ne! Še mamico! Ne! Mami, dobro, dođ boli! A, nogo! A, nogo! Še lijama! Bulzaj! Mislim, da smo zmagali v tekmovanji, veš? Petko daj! Ne, ne! Zadev me je lijam. Mislim, da smo zgubila. Ta! 2 ure hoje. Zdaj sem si pa zaslužil še en sendvič. Ludeki. Kaj si ti, Anar? Zdaj smo naredili en lepi, dolgi sprehod. Po gozdu. Fajn se je te pa te takle malo zapeljati kam stran sploh. V naravo iti. Sploh zdaj v totih cajtah. Ko se ti zdi, da te dol zabagadirajo zaradi korone. Gledam, lepi, dolgi sprehod je bil na sankali smo se. Pa mila smo se pa tudi nahodila. Sploh pa jaz. Ko sem dvotonsko otešil vlejko za seboj. Obvezno lajkaj toti video za Kiki. Ok, plan zdaj. Po papama. Tit. Pip. Tit. Tit. Po pa kak gremo nared? Snežaka, ali? Da. Aha. Bomo naredili enega pa takega lepega, velikega snežaka tu. Evo, Ati se bo zdaj spustil po največjem bregi na sveti. Gremo. Iha! Neverjetno. Uspelo mu je ostati na sankah. Mami pa plejže. Kam pa te mami gre? Ja, Madonna, zdaj bo še pa ona pokazala njene sposobnosti. Strah te je. Ludeki, meter pa pol je visok breg in jo je strah. Ja. Daj se sedi pa noge gor pa gremo. O, to. Seriously? Seriously? Viš, kaj je bilo? Ne vem, kaj je bilo krivo, ne? To sem zadalješ. Mislim, da... Ja. To sem zadalješ, da vedno. Ne, veš kaj? Krivo je bilo... Noge so se mi zahaklale, ne? Ker si jih dala gor na sanke, ne? In pa sem jih hotla dati dol in so se mi na tule sem zahaklale, ne? Super. In nisem mogla nog dati dol in nisem... In pol me... Sami izgovori, ljudje, ki lajkate to za te video. Smo pripravljeni na spust? 3, 2, 1. Gremo! Štart! Bravo, Lijo! Zdaj še gre pa ta mlajši fantek. Prvič tak. 3, 2, 1. Je bilo vredno? Kak je bilo, Lukaš? Niso glih najbolj obetavni zvoki. Te cajt, ko se bote zbasali, sem je že Ati naredil eno veliko kepo tule za snežaka. Oh, gromozanska kepa je pa rajt, da se da drugi del snežaka gor. A mi že kotali drugi del. Hitro kotali, lijamček. Kotali eno veliko. Lejte, kak naš snežakec nastaja. Super ta. Je še pa, samo glavica fali. Kak sta pridna. Evo. In glava je snežaka naredil. Očka ena. Očka druga, pa uste bomo narojšala. A, Ati je še pa mu roke prinesel, le. Toto pusti, ja, zdaj pa toto daj. Evo, bravo. Ljudeki, če bote prišli na tri krale, točim toti bogal, tule malo bolj dul, bote najdli snežakeca. Če ga kjer najde, se naj slika pa mi pošle na Instagram pa objavim takoj. Takle, da malo dobite feeling, ki je to. Pa
To je neka tabla, ja? Naši izletek smo zaključili. Kak je bilo fajn? Je bilo fajn, Lukas? Ja. Je bilo? Ja. Je bilo super? Ja. Odlično. Zdaj pa, žal, moramo domov, ne? Kak je lepi razgled dol ta notri. Pikulino, cela bistrca, dol pa vse. Tu je skor tak lepi razgled, kot da bi mene pogledal. At Sančula, na samo fenih. Samo odrasli bote te zastopli. In smo domov prišli. Smo se spravili. Papcat, ne? Papcamo. Hm? Kaj pogledamo? Pogledamo, kaj pogledamo? Kaj papcaš? Kosmiči. Rogeci. A koliko rogeci? Pando. A ja, pando, ti so si kupil papo. Aha, točno, ako smo jo kupili pred parimi dnevami. Seveda. In kak je, je dobro? Ja. Še bota se šla sankat nazaj? Ja. Superca, superca, superca. Zoglavnoma uživali smo, ne? Moramo izžrebati enega, ki je pravilno napisal v komentarje za tisto nagrado, ne? Koliko artiklov mi prodajamo na naši spletni strani? Na naši spletni strani imamo točno 11 artiklov. Od 700 komentarjev je napisalo pravilno samo 3 ljudeki. Izžrebali smo pa samo enega. Izžrebana pa je bila Ajda Roblek. Čestitke! Kontaktiraj nas preko e-maila kickfamily.info@gmail.com. Tam nam napiši notri podatke o dostavi, pošljemo darilo. Čestitke! Tako, ljudeki, hvala, da ste gledali današnji vlog. Upam, da ste uživali v današnjem vlogu. Lajkajte obvezno, šerajte video med prijatelje, prijateljice, mame, ome, dedeke, atje, vse, kaj pač imate. Pa obvezno, ne mi pozabiti si zdownloadat World of Tanks, pa gremo špilat. Pa se vidimo. Ajde, čau!